Peter Havlina bo o tokratni oddaji govoril o prednikih. Gre namreč za predsednika Slovenskega rodoslovnega društva. Kam z mulcem, kam odpotovati, kam na dopust? Tina Dinovski nam zaupa vse to, medtem ko bomo med drugim govorili tudi, kaj nam napovedujejo energije za mesec julij in avgust. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli v tokratni oddaji Klepet ob kavi, med drugim tudi o tem, zakaj in na kakšen način je pomembno, da vsej vemo, kdo so bili naši predniki, da imamo neke zapise o njih, takšne in drugačne. No in pri naših gostih smo pravzaprav preverili čiste osnove. In sicer, če se spomnijo za nazaj, kakšna so bila imena. Dajmo pogledati, kaj so odgovarjali. Poznam imena 4 svoje generacije za nazaj, res 5 njih že ne poznam. To je bila Tamara, Elena, Sofija, pa Darija. Lučka, Antonija, Natalija, za 3 vem, za 4 ne vem, ni informacij, so že informacije pa izgubljene, ker so iz celega sveta pripotovali sem. Se pravi Marija, Ivanka, Helena, 4. pa več ne vem. Nimam pojma. Mama je bila Ivanka, stara mama Marija, pa Katarina, več pa ne vem. Tole nazadnje je bil gospod dr. Lenarčič iz inštituta Jožef Stefan. In zanimivo, ne? Že pri imenih se nam pravzaprav zatakne. Kaj šele, da bi vedeli, kaj so opravljali, kakšne težave so imeli, kolikokrat so se poročili, no, ponavadi je bilo to samo enkrat. Vse take stvari se mi zdi, da so zelo pomembne, zato pa sem danes v svojo družbo povabila gospoda Havlina, ki je predsednik Rodoslovnega društva Slovenija. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Pozdravljena. A vas je kaj pri srcu stiskali, kad takle ljudje niso niti imena vedeli za nazaj? Ne, to je zelo normalno. Je? Ja. Je normalno, če bi vprašali še za priimke, bi bilo še težje. Ja. In tudi jaz ne bi znal kaj dosti več naštevati, imam pa zapisano. In to, kar je zapisano, ponavadi ostane tudi po smrti tistega, ki kaj ve. In zato je včasih, recimo, to je ena oblika zapuščine tvoje, da zapustiš naslednikom tisto, kar bi jih znalo nekoč zanimati. Ampak kakšni pa mislite, da so razlogi, zdaj ta moment, zdaj bi pa te utegnilo nekaj za nazaj, recimo, zanimati, kakšni so tukaj vaši razlogi, zakaj, v kakšnih situacijah bi nas utegnilo za nazaj zanimati? Ja. Jaz mislim, da je to lahko neka poseben razlog včasih, da nekdo raziskuje ne samo imena, pa datume, pa kraje, bolj mogoče, jaz bi rekel, opise, dogodke, situacije, recimo ena stvar so poklici, usoda prednikov, kar nekaj je, nekaj verjamemo, da dedujemo tudi, ne samo po očetu priimek, da dedujemo neke genetske lastnosti in da se včasih, tudi to je včasih razlog, da nekdo se zanima za vzroke smrti nekoga od prednikov, zlasti takrat, kadar se dogodi, da je neka diagnoza v družini se pojavi, ki velja za dedno. To so različne, drugače pa vodenje, recimo evidence o prednikih bilo ponavadi povezano z dedovanjem materialnih dobrin, tudi naslovov, recimo plemiških naslovov ali pa celo vladajskih naslovov. Ampak danes epigenetiko poznate seveda, ne? Ne poznam. Ne poznate epigenetike?
Epigenetika govori o zelo različnih stvarih, v tem smislu, da se prenesejo ne samo bolezni kot take, ampak tudi neki, ne vem, miselni vzorci, ne vem, moški, ki si jih ženske po rodni liniji zberejo, zmeri, ne, imajo iste felerje, recimo, ali pa kaj takega, ne, da se več teh stvari, da je ravno zaradi tega tukaj pomembno, da raziskujemo prednike. Jaz mislim, da je nekaj na tem, no, da se podeduje tudi tisto, kar niti ne veš, da so predniki ti zapustili, ne. Danes je ta genetika tudi toliko napredovala v smislu dognanj, ki ga je ta disciplina ne dosegla, in da je izvid, ki ga nekdo želi o sebi, da je se močno pocenil. Da to ni več nekaj, kar bi bilo zelo drago, in da je za povrh še nekaj drugega, da je v ozadju teh laboratorijev, ki to delajo, je ena zelo bogata računalniška podpora, ki opravlja primerjave nekega recimo izvida, nekega testa z mnogimi drugimi testi, ne, in je zdaj, ne vem, da bi se potem ugotavljalo tudi, kakšna epigenetika, ne, je lahko razvidna iz tega, to do zdaj res nisem še vedel, ampak včasih se začneš spraševati, Bog ve, ne, kdo ve, če ni nekaj, kar se je meni dogodilo, posledica neke podedovane, rečemo temu, kreposti ali slabosti nekega prednika, ne. Zadnjič, veste, se mi je zgodilo, smo imeli hirudoterapeuta tukaj, to je to s pijavkami pa tak, ne. In so se mi tukaj prav neko povezavo sem čutila, nič mi niso bile gnusne, ne, ampak kar tak, pa pismo meni je pa tole res. No, zdaj ravno pred kratkim sem pa ugotovila, da je moj pradedek že zdravil s pijavkami. In, ne, očitno sem zbudila nek praspomin na to, da vendarle kaj takega ni. Zdaj, včasih so te informacije o naših prednikih zbirali na kakšen način? To bolj v cerkvi pa tak? Ne, niso zbirali v cerkvi so bili samo 500 let že dolžni voditi evidenco krstov, pa porok, pa smrti. In to je tisto, s čimer je omogočeno raziskovanje rodovnikov v obdobju, ko nam spomin ne seže do tja, ne. Spomin nam seže, tako kot sva videla v uvodu, za recimo generacijo staršev in mogoče starih staršev. Čim se pa to ustavi, je pa ponavadi skoraj edini način nadaljevanja to, da obiščeš arhiv in da se po matičnih knjigah pomagaš vpisovati generacije prednikov in sorodnikov. Se pravi, sam moraš to narediti, ne? Ni neke, ne vem, a država to itak vodi v vsakem primeru, ali si moramo to sami zapisovati pa zbirati te dokumente, če jih bomo želeli dati naprej? Zdaj, v zadnjih obdobjih, recimo imamo register prebivalstva na računalniku in je to nekaj, kar bi bilo zelo podobno rodovniku tudi lahko, ne. Samo ne vem, če država kdaj mislila na to, da bi rodovnike delala. Kar je zanimivo, ne. Ste vi že kdaj šli v trgovino, pa ste šli ven, pa so vam hoteli poslikati recimo račun, ne. Vse neke informacije, podatke tukaj zbirajo o naših potrošniških navadah, pa ne vem kaj še vse, po drugi strani o naših prednikov pa pojma nimamo. Ja, jaz mislim, da je nekaj, kar je temu podobno, se dogaja danes s tem, da se tisti, ki raziskujemo in dokumentiramo rodovnike, da jih ne držimo v svojih mapah ali v svojih, ne vem, mogoče celo zapiskih, kot so neka poročila o družini, recimo neka družinska kronika ali pa slikovni rodovniki na steni in podobno, ne.
To je ponavadi na računalniku in čim je na računalniku, je lahko tudi na svetovnem spletu. In čim je na spletu, je tudi povezljivo med seboj lahko veliko bolj, kot bi bilo, če bi to bilo na klasičen način, na papirju ali celo objavljeno v kakšni publikaciji. To je tisto, k čemu zdaj teži sodobni svet. Tudi rodoslovni programi so se zelo razširili taki, ki omogočajo sodelovanje kogarkoli pri nekem rodovniku. Se pravi, čim se ujameš v nekaj že tebi znanega, ne, se pravi, da samega sebe mogoče najdeš, potem lahko nadaljuješ. Vendar to je neki sistem, kot je Wikipedia, ne, se pravi, da je množica volonterjev lahko sodeluje v nečem. Vendar mislim, da za vodenje svojega rodovnika je le treba, da je neka odgovorna oseba, ki ima pregled nad tistim, kar je za neko družino ali pa za neko rodbino, ne, če je družina, recimo ena živeča družina, rodbina je pa več generacij, no, tako bi to besedo uporabil. Tale trenutek preverimo, kaj je povedal dr. Raimond Lamprecht, če se ne motim. Tudi sam raziskuje in velikokrat naleti na take zanimive zgodbe. Tudi raziskava te preseneti. Čisto preprosto, ker tudi vsaka raziskava je povsem drugačna od prejšnje. Sedaj, kaj mene recimo osebno je najbolj prizadela seveda raziskava, kjer sem raziskoval, ko je nekdo bil odpeljan v koncentracijsko taborišče. In to je neka zadeva, ki v bistvu vse imamo, mi nekaj vemo, kaj se je dogajalo med drugo svetovno vojno, vemo, so bili ljudje zaprti, kako so jih seveda ubijali, ampak to je nekaj, ki pa te tudi osebno se dotakne. Potem druga taka zgodba, ki je bila ta, ko se je zgodilo, da je deček padel v gnojno jamo in se utopil. In potem je v bistvu stranka sama rekla, veš, ker bil to starejši gospod, je rekel, veš, ta gnojno jamo sem tudi jaz padel kot mali otrok, ampak mene so rešili. Potem recimo tretja zgodba, ki me tako tudi v bistvu presenetila, pa seveda je bila tale, ko se je dogajalo, da v bistvu se je ena družina seveda tudi selila veliko in so seveda potem šele ustalili, ko enemu izmed prednikov se je uspelo poročiti na eno kmetijo in tam v bistvu se potem ustaliti. Predtem pa so približno prepotovali že 40 km, ko so se vsaka generacija, oziroma znotraj vsake generacije so se po parkrat preselili, ker niso imeli svoje domačije in so potem živeli kot podnajemniki pri drugih kmetih. Takole, danes je v naši družbi predsednik Rodoslovnega društva Slovenije. Če se človek sam loti, recimo, če se bi jaz zdaj lotila, pa da bom rekla, zdaj bom pa jaz zbrala, kakor lahko nazaj zberem, kam mislite, da najbolj, da se najprej napotim? Ker do vašega društva vi tudi to delate, ampak če bi sama hotela, kaj je prvi korak v bistvu? Prvi korak je korak, ki ga moraš sama opraviti. Torej, da zapišeš vse, kar veš o sebi, mislim, vsaj osnovne atribute. Atributi v rodovniku so ime pa priimek, za ženske ostane ponavadi dekliški, datum in kraj rojstva, datum in kraj poroke in za umrle, ki jih boste vpisovali, tudi datum in kraj smrti. To so osnovni atributi. Osnovni. Lahko so pa še številni drugi, ni nobenih omejitev, kaj si človek zabeleži o nekom. A je to barva oči, a je to mogoče višina njegova, teža in podobno. Mislim, res ni omejitev. Govorim tudi zato, ker se to lahko vnaša, mislim, danes je praksa, da se to vnaša s pomočjo računalniškega programa v računalniško datoteko. In vemo, da so računalniki sposobni neomejenih kapacitet. In dokler bi to delal na papir, zapiski in podobno, bi mogoče postala to balast, ostali atributi, tako pa ne. Tako da začneš sama in ko si izčrpala tisto, kar lahko vpišeš o svojih prednikih, pa tudi sorodnikih, včasih popisujemo cele družine, ne samo očeta in mati, pa pol dedka in babico, enega in drugega.
strice in tete, brate in sestre, nečake in nečakinje, potem pridejo ponavadi, snahe, zeti in podobno. Tako da se zelo razširja zapisovanje sorodstva. Če bi hotel samo po nekih prednikih, recimo eni včasih rečejo, imamo raziskano do konca, do konca ni nikoli. Ni nikoli. Več, ko je narejeno, več se odpira neznanega. Tako da je pa en razumni konec, se ponavadi doseže, ko zmanjka virov, ki so nam na razpolago. To so te matične knjige, ki smo jih že omenili. Matične knjige, kaj je to na upravni enoti? Ja, danes so na upravnih enotah so te matične evidence. Do 20. stoletja se je pa vodilo izključno v tem našem znanem svetu v župnijskih arhivih. Aha, se pravi župnijska arhiv. Izključno tam, ja. So bile še kakšne druge evidence, vendar pa so te, ki so skrbno hranjene in so tudi večinoma ohranjene. Je tisto dragocenost pri tem raziskovalnem delu. Najlepša hvala za vse informacije, ki ste jih posredovali. Verjamem, da ste marsikomu spodbudili to raziskovalno žilico. Evo, mi vas tale trenutek na hitro povabimo še na naše bližajoče dogodke, da se družimo, da se spoznavamo in seveda tudi izmenjamo informacije. Tai Chi je del tradicionalne kitajske medicine, vaje učijo človeka, kako okrepiti notranjo energijo in jo uporabiti za lastno zdravljenje. Pri vajah se združijo telo, duh in dihanje v globoko naravno celoto. Vabljeni na poletni tečaj Tai Chia na Rožniku v Ljubljani in sicer za vikend v juliju 7. in 8. julija. Ko sem jaz prišla s tem dojenčkom sedeti med dva tipa, dva gospoda, ki sta se seveda imela prostor za noge in sta rekla, evo, to bo najboljši 8-urni let. In sem jaz prišla z dojenčkom, njima je padalo vse dol.